Sneg, tišina, svoboda in premagovanje meja. Turno smučanje ni le šport, je pobeg v hribe, v naravo, je način doživljanja gora in danes ena najhitreje rastočih zimskih aktivnosti. Po Alpah iz leta v leto privablja vse več ljudi, še posebej po času epidemije. A turno smučanje ni le užitek, je tudi odločitev, ki zahteva veliko znanja, izkušenj in spoštovanja narave. Pa je dosegljivo vsakomu? Prelaz Ljubelj ob 6. uri zjutraj. Parkirišče pod smučiščem Zelenica se je že hitro polnilo, kar ob koncih tedna ni neobičajno. Midva greva pa v begunsko vrtačo Lenuhovo smer. Tam je levo. A to je običajno? Takole čez vikend? Ja, več ali manj. V 60. in 70. letih je bila Zelenica eno najživahnejših smučišč v Sloveniji in pomembna valilnica smučarskih šampionov, kot so Bojan Križaj, Andrej Jerman in deskar Žan Košir. Ko pa je smučišče pred 14 leti propadlo, je Zelenica postala zatočišče številnim planincem, turnim smučarjem in pohodnikom. Marsikdo si turno smuko sicer predstavlja kot pravo zimsko pravljico, kjer človek povsem v svobodi pluje po nepreglednih belih strminah. A je to, še posebej spomladi, daleč od takšnih idealiziranih predstav. Čar turnega smučanja je pa jasno sneg, ne? Gibanje v naravi. Ampak v bistvu en tak poseben čar turnega smučanja spomladi je pa tudi ta, da moraš kar nekaj časa prehoditi, da prideš do snega. Turno smuka danes ne, greva pa na begunjšca gor, na centralni grad. Katero smer greste? Lenuhovo. Gremo na Lenuhovo. Lenuhovo, pa ne zgledate nič kaj tako. Prav v tej smeri se je pred tednom smrtno ponesrečil 42-letni gornik, ko je ob sestopu zdrsnil v globino. Pomrznjen teren zahteva previdnost. A takoj, ko so na planino, ujeto med severna ustenja Begunjščice na jugu in obmejni greben z Avstrijo na severu, pokukali prvi sončni žarki, je na sprva bolj osamljeni poti vseeno postalo živahnejše. Spomladi ujeti pravo razmerje med dovolj trdo in ne preveč zmehčano podlago je prava umetnost. Tale Begunjščica oziroma Zelenica z okolico je zelo pogosta izbira. Zakaj radi smučate turno? Zato, ker odsmučam, pa gre narava, zaradi občutka svobode. To je tako krene vrste ventil. Pač rabaš malo svobode, malo odklopati. Po Šentanskem plazu v Begunjščici se je vila prava romarska karavana. In eni so se tja očitno podali še v trdi temi. Medtem, ko eni grejo gor, grejo drugi že dol. Ura pa je 15 do 8. Tamle so že gor, ura ni niti. Kmalu so tudi meni snežne zaplate ponudile priložnost, da z nahrbtnika vzamem smuči. Zelenica je priljubljeno izhodišče za različne težavnostne ture. Na Begunjščico, stol, vrtačo, suho rušev je palec. To so pa taki revjaši, hitri, gor, dol, gor, dol, gor, dol. Tudi to je za nabiranje kondicije. Skaj bi šli na kavo, nekam sedeti? V hribe, prijateljcami. Marsikdo je prav tu naredil prve turno-smučarske korake. In presenečena sem bila, da sem enega takšnih, in to še celo zelo mladega za tovrsten šport, srečala prav ta dan. Sem prvič danes. A ja, danes? Kako povej, pa si me za rojstni dan dal? Ja, za rojstni dan sem mu dal en kupon, da gre z mano na Zelenico turno. Greš rajš v hribe poleti ali po zimi? Po zimi. Res? Ja, ker to več povem. A Zelenica ima tudi svojo temno plat – plazove. Morda je prav njena priljubljenost eden od razlogov, da je v dobrih 70 letih tu zaradi plazov izgubilo življenje vsaj 20 ljudi. Strma pobočja pod Begunjščico so bila vedno nepredvidljiva in prav tu se je začela ena najpomembnejših poglavij slovenske lavinske varnosti z raziskovalno-učnim centrom za plazove.
Po dovozni poti, ki je med pohodniki priljubljena, a tudi nevarna, ko snežna podlaga še ni sprejeta, se ta dan zato ne bi vzpenjala, če razmere za to ne bi bile primerne. No, ampak zdaj, ko je sneg ležan, to je pa pohodniška idila. Zdaj je primeren čas, nevarnost plazov je najnižja in pa računamo na to, da so kristali že sprejeti. Do doma na zelenici sem bila kot bi mignil. In čeprav je za mnoge planince eden boljših v Sloveniji, čist urejen, topel, z dobro hrano in prijaznim osebjem, sem pot vseeno raje nadaljevala naprej v samoto. A slište? Samo ptičje petje pa majčkeno vetrčka, pa čista tišina. To pa je idila. In nekateri, verjeli ali ne, so za takšno doživetje na snegu pripravljeni vstajati sredi noči in to precej redno. V polnju doma, da s Prekmurja, ne? Kaj? Ja, so sončni, so treba vstati, ne? A to čestokrat počnete? Da ste v hribih se pripeljete iz Prekmurja v hribe? Si ne more z drugega, ne? Ne morem verjeti, resno? Je čestitke, evo. Zakaj pa? Zakaj vam je to tako pomembno? Saj ne vemo zakaj, ne? To je to. Droga, ne? Vedno več ljudi išče stik z naravo, mir in pristno izkušnjo gora, brez žičnic, brez gneče. A zanimivo, vse več vzpenjajočih se smučarskih pohodnikov je zadnja leta opaziti prav na smučiščih. Lahko vprašam, kje turni smučarji lahko gremo ob smučišču? Tle ob Slatniku je najboljš, da greste. Aha. Soriška planina je ena najbolj dostopnih in urejenih izhodišč za turno smučanje pri nas. Mi opažamo velik porast turnih smučarjev v zadnjih letih, a ne? Slatnik, Lajnar, Možic in Dravh. Vrhovi, ki se dvigujejo nad smučiščem, so namreč med smučarji zelo priljubljeni. Morda tudi, ker so primerni tudi za manj izkušene turne smučarje, oziroma tiste še na začetku, saj smuka in vzpon nista tako tehnično zahtevna. In čeprav veliko smučišč ni najbolj naklonjenih turnim smučarjem, so ti na Soriški planini, če le spoštujejo pravila, dobrodošli in se ob robu proge lahko vzpnejo na vrh. Za 7 evrov pa lahko kupijo vstopnico, ki vključuje parkirišče in eno vožnjo s sedežnico do vrha. Težava je pa po obratovanju smučišča, a ne? Ker turni smučarji v bistvu se vzpenjajo po 4. uri, ker se smučišče zapre, mi pripravljamo proge z teptavcem, z ratrakom nazaj, a ne, in v bistvu je to za njih zelo nevarno, plus to, da tem, ker se oni spuščajo nam po sveže urejenih površinah, a ne, zarežejo globoke raze not, po noč to zamrzne, a ne, in to zjutraj smo pač, tudi smo bili že primorani določene smučarske proge zaradi tega zapreti, a ne. V začetku smučarske sezone je v avstrijskem Flachau umrl turni smučar, ker ga je pokosil vitel, na katerega je bil pritrjen teptalni stroj. Zato se vse več tistih najbolj obleganih smučarskih središč odloča za prepoved turnih smučarjev. A še vseeno ostajajo Alpe meka turnega smučanja. Od francoskega Šamonija do avstrijske Tirolske in italijanskih Dolomitov, kjer se že desetletja razvija ta način gibanja v gorah. Kam gremo? Do vrha. Kaj to vrh? Na Lajnar. Pridružila sem se Katarini Perih in Aniti Kofler, učiteljicama smučanja in vodnicama, ki ima prav turno smučanje predstavlja največjo strast. Ti daje en občutek, da si nekje v naravi, nekje sam, daleč od pač množic, ki se zbirajo na smučiščih in moraš nekaj za to narediti, nekaj daš ven iz sebe, no, za to. To je šport za vztrajanje, no. Res rabiš parkrat probati, da pol narajmaš tudi tiste ta prave razmere, da te pa zagrab na fertik. V naravo, tudi v tujini, skupaj s sodelavci radi popeljeta marsikaterega ljubitelja zimskega alpinizma in turnega smučanja. Tako začetnike, kot tudi tiste, ki si želijo več skritih planjav. Pri nam je največ takih, ki šele začenjajo. Si bom sposodila, da probam, pa da vidim, a mi bo všeč ali ne,
Pa si recimo tudi naredili, da 2 leti nazaj so prišli po opremo, letos so že smučali svojo, tako da tega je skozi več. No. Turno-smučarska oprema je vse bolj dostopna, a kljub temu ne ravno poceni. Za osnovni set, torej turno-smučarske pancarje, smuči, vezi, palice, kože in obvezen lavinski trojček, je treba v povprečju odšteti vsaj 2000 evrov. Iskanje. Kole 0,2, v redu. Pred vsakim vzponom je nujen preizkus žoln, pa tudi vmes, če je tura daljša. Preverila sem, če imam na hrbtniku tudi ostalo opremo. Sicer upam, da ne bo prišel, poštejo danes. Sondo imaš. Mam, dajo, sam je zaprte klenovke. V redu. Dobar. A če sem si povsem pošteno priznala sama pri sebi, bi v kritični situaciji znala povsem suvereno odreagirati? Biti turni smučar ne pomeni le, da znaš dobro smučati, ampak zahteva predvsem veliko znanja in izkušenj o gibanju v gorah. To je na tebi, da vedno ponoviš na začetku sezone, na sred sezone. Pač iskanje žolno, ne vem, na koncu dneva tudi to, kako hitro ti zdaj sondo ven z ruzaka vzameš, stegneš, sestaviš, da začneš pikati. Sam potek, kva narediti, Ja. v slučaju, da ne zapaničaraš. Odločila sem se, da bom svojo spretnost preizkusila kasneje, malce višje v hribih. Ja, pojmo. Gremo. Po 40 minutah prijetnega vzpona se nam je na vrhu, kjer stoji tudi vojaški bunker še iz obdobja, ko je tu potekala meja med Italijo in kraljevino SHS, odprl prečudovit pogled. Kaj lepo, da? Veš, zato je turno smučarska. Z dobrih 1500 metrov nadmorske višine je pogled na kopna hribovja Severne Primorske, Škofjeloškega in Cerkljanskega hribovja z negrešljivim poreznom govoril povsem drugačno zgodbo, kot so jo prebirale moje oči na severno stran. Gleda v dolini, ne, da je pomlad, pa da ni več zime, pa da ni več uživance na snegu, ne? Ha, kako se motijo. Pa obrneš na to stran. Pa zimska pravljica. Odločili smo se, da pot podaljšamo še na bližnji Drav. In čeprav je sonce že nekaj časa oblizovalo snežno podlago, je bila ta verjetno tudi zaradi izpostavljenosti nenehnemu vetru še vedno precej trda. Zakaj se tako matraš? Velikokrat sprašujejo Anito tisti, ki turnega smučanja ne razumejo v pravem pomenu. Ja, veliko jih tako reče. Pa jaz ko rečem včasih, kaj pa se ti matraš, pa hodiš v sobotah v štacune, a ne? Pa v shopping centre. Ana, pač vsak ima svoj vesele. Kmalu smo na vrhu lahko smuči snele kože, ki jih ima turni smučar, da mu smučka ne zdrsava. Si zateknile pancarje, ki so za hojo precej bolj udobni od alpskih smučarskih čevljev in si jasno nadele tudi čelado. Nikoli ne veš. Gre tudi za strme terene, pa poledenele in ti zdrsne. To je konc. Prav zaradi zdrsov gorski reševalci vsako sezono, tako poleti kot tudi pozimi, posredujejo največkrat. Ena, ki mi je ostala v spominu, recimo nekomu je padel telefon z roke in je šel pogledat, kam je padel in je zdrsnil čez celo Grintovčevo streho. Predsednik Gorske reševalne zveze Gregor Dolinar, ki svojo strast kot profesor in gorski reševalec deli med matematiko in hribe, je velik ljubitelj snega in turnega smučanja. In kot opozarja, zahteva smučanje po prostih terenih veliko znanja in izkušenj in nas zna vedno znova presenetiti. V nekaj idealnih razmerah je lahko vzpon tudi na kakšne bolj zahtevne vrhove čisto enostaven. Ampak se lahko v trenutku zadeva spremeni. En teden vse super, naslednji teden so lahko razmere povsem drugačne in to, kar nam je recimo nek kolega povedal, kako je bilo prejšnji teden, je lahko veliko bolj nevaren. V starih turno-smučarskih vodnikih je nekoč pisalo, da se naj ne bi smučalo turno pred marcem, ker je preveč snega, da pa sta april in maj idealna meseca. To danes že dolgo ne drži več in zato je tudi možnosti za nabiranje prepotrebnih izkušenj manj, opaža Dolinar. Včasih se zatakne že pri osnovni opremi, kot je lavinski trojček. Predstavljajte si, če nekoga blizu vas zasuje plaz, vi imate vso opremo, pa mu ne znate pomagati. Ne vem, kako bi se počutili.
Okay, ko prideš pod 3 metre, greš pa že čist do snega in pol na koncu, ko si na enem, si v bistvu s koleni že skoraj na snegu. Za boljši občutek sem tudi jaz nekje vmes osvežila moje lavinsko znanje in iskanje pogrešanih v snegu. Recimo, da bi bilo to pokrit zdaj snegom, ne? Bi ti označila ali z eno rukavico ali s kapo, nekaj bi pač vrgla gor, vzameš ruzak, vzameš sondo. Anita je v svoji turnosmučarski karieri že videla nesreče, zdrsej, plazove in v njih tudi že reševala. Noter, ven, a veš, to je res treba, hop, hop. On ima noter ful malo časa. Sprobamo narediti čim več v 8 minutah, recimo. Nekoč je pred njenimi očmi plaz zasul njenega kolega. Ker so videli, kam ga je odneslo in takoj sprožili akcijo, so ga hitro našli. Pač on je bil spodaj, je bil okrog obrnen in to je bil kakšen meter pod temu že. Njemu se je zdela cela večnost. V bistvu pa, ko smo štopali, je bilo vse skupaj 4 minute pa pol tega reševanja. In je rekel, jaz sam pri sebi moram sam vedeti, da moram biti miren, da španam zrakom. Še tako previdnim in izkušenim se lahko zgodi nepredvidljivo. Po istem terenu so namreč pred njim odsmučali že 3 njegovi kolegi, tudi Anita. A ker je bil očitno precej bolj močan smučar, ki je na podlago precej bolj pritisnil smuči, ga je snežna kloža odnesla s seboj. V bistvu ful srečo nesrečno. To je bila taka res šola za življenje, no, se mi zdi. Takrat vsem nam je odprl malo oči, kva se lahko naredi. Čakaj. Na koncu je tudi za nas končno prišla nagrada. Spust v dolino. Kaj je uživancija? Meni je hujš se dol spuščati, na gor hoditi. Meni je. A sonce je do podneva že dodobra ogrelo in omehčalo pomrznjeno snežno odejo, po kateri so smučke vseeno lahko zarezale kot nož v maslo. Turno smučanje pravzaprav ni nastalo zaradi užitka, ampak iz potrebe. Ljudje so se s smučmi namreč lažje premikali, preživeli, raziskovali. Danes pa v zasnežene divje planjave zahajamo, ker iščemo pobeg od nemirnega vsakdana. In prav zato ne smemo pozabiti, da gore niso naše igrišče za dosežke in prekrasne sepke. So dom številnim divjim živalim in rastlinam. In če bomo naravo znali spoštovati, se bomo vanjo lahko tudi vedno znova in znova vračali. Turno smučanje ponuja nekaj, česar smučišča ne. To je mir, neokrnjena narava, občutek svobode. A kljub temu ne smemo pozabiti, da gore zahtevajo spoštovanje.